Pozdravljeni. V gasilski brigadi Ljubljana v prednovoletnem času beležimo občuten porast požarov, košev za smeti in komunalnih zabojnikov. V zadnjih dneh leta interveniramo pri gašenju takšnih požarov tudi večkrat na dan. Dejstvo je, da je vzrok za večino takšnih požarov prav aktivirana pirotehnika, odvržena v smetnjak. Zaradi gorečega smetnjaka so mnogokrat ogrožena vozila, nadstrešnice ali celo bivalni objekti. Apeliramo torej, da aktivirana pirotehnika nikakor ne sodi v smetnjake ali komunalne zabojnike. Hvala in srečno!